Ok, začnimo z drugo mapo. Raid. To je mapa AYC. Iz prve mape imajo vodstvo Axity 7-5. Zdaj bomo pa videli, če bojo to vodstvo obdržali do konca te runde. Oziroma te mape. Pardon. No, chat se je spremenil v pogovarjanje med alienom, anomalijom in ostalimi. Manj pogovarjanje zdaj pa gledati. Lajkajte, šerite. Zdaj, v naslednjih dneh, da mi vsi šerate, lajkate in karkoli možno naredite, da razširite besedo, vsem prijateljem povejte za te boje, pa za Killer Be Cup. Ker zdaj bo najbolj zanimivo. Zdaj bo sta dva polfinala, kjer se bo ekipe pobijale med sabo za vsako rundo. Ej. Potem bo pa še za tretje mesto, pa še za prvo mesto boj. In bo hudo. Ok, obe ekipe sta noter. Začela se je prva runda, druge mape. Axity napadajo. Ja, bombe tle kar hiter poletijo. Igrisi branijo, Igrisi so že vsi na svojih mestih. Dva sta sicer na B-ju, Axity so šli na A. Kung Fu Beta, jaz še niti ne vem, koliko se ga followa, ne, kaj šele unfollowa, tako da. Ampak, da se ne bi drznal unfollowat Killer Be Cupa. zajbam. Ok, kaj se je zdaj zgodilo, 3-2, no, Axity so spet, imajo enega igralca več. Teamwork je tlele veliko bolj viden, ker dejansko uporabljajo in smoke in vseeno Fusion Nebula, zdaj main Q-ja ubil. Ampak čakaj ga Gold to Brown. Ja, zdaj na sredini bo. Nekak na robe gledajo igralci. Bucky bi mogel zdaj ga videti. Oziroma Buki. Uf, ja, zdaj lag, velik laga. Ampak še zmeram, Buki je uspel ubiti Fusion Nebulo. Zdaj je sniper, ali mu bo ratalo še on ga ubiti. Joj, zdaj ne vem, če se upa. Ja, mislim, da defuza. No, in to je bila le... Ubil ga je, preden je defuzal. 7,5 sekund je za defuz, kar je kar velik. Videli smo tudi, da je bil lag. Tle je bil direkt hit. No in potem še en direkt v vrat. Tako da, prva runda za Axet. Ja, zdaj AYC bojo mogli kar ene tri runde dobiti zaporedoma, zato da bojo dobili tisto prednost, ki jo rabijo. Ker zdaj, če se bojo izmenjavali runde, bo težka, no? Ok, zdaj gre Blaž kar po sredini. Ja, kar dosti rašajo, no. To je res. Ja, Blaž zdaj skor umrl. Ja, nezavidljivi pozicije zdaj. No, zdaj je šel za skalo. Saj malo se je strandal. Še zmenom si živi. No, Blaž zdaj Stifija ubil. Ja, še enega je slišal, ampak ni moratel. Preči bo ranjen. Stavio sem še Buki. Ja, snajper. Sicer je enega pospravil, ampak zdaj bo prezrašal ga, ko bojo vedli pozicijo. No, on je na tu že pripravljen. Ja, ni pa dobro videl overdina, ne. 1-1. No, zdaj me zanima, ali se bojo runde samo izmenjevale. Aha, no. Overdin je še tukaj previdno. In ga videl prej, ko buki njega. In dobil to rundo. Kaj ne se pomirim, sej, kaj sem pa rekel tašnega. Ok, tretja runda se začenja, Blaž spet po sredini, tokrat je granato prej tvrgo. Poglejmo, kako so se razporedili. Ja, Blaž ima sredino, ne. In, no, zdaj so se igri si tako razporedili, da je sem en na B-ju. So videli, da bojo verjetno večkrat šli na A. P-Hardy. Axity. No, Blaž zdaj, no, nekako mu je ratal ubit, Fusion Nebula. Čeprav zelo... po spamu. No, zdaj je pobegnil, še prav čas, ampak ja, tle na drugi strani ga je White Bear počakal. Še zmena je pa 3-2. No, Stifija pa, kdo je še živ, pa White Bear zdaj čaka kar veliko delo. Bomba je plantana, 2-3. Oziroma, a so oni jo plantali? Ne, si Axet napadal, ne? Ja, ni bilo še menjave. No, Stifija bo šel zdaj v dozad. To je, on ima tako taktiko skoraj zmeraj, na vsakem boju, zmeraj gre v dozade.
Ja, ampak ga že čakajo. Ja, sem ga čakal snajper. No, a Steve je ven padel. Oziroma, Buki ga še prej dobil. White Bear pa tudi umrl. Tako da, 2-1 za Axet. A ja, za Sharon je. Ne, ne se nam pomiril. Sharon, čim več. Dejansko sem tu ljudi vidi na Facebooku, ko objavim, kdaj bojo tekme. To je premalo, tu ljudi je premalo. Nekateri kanali jih imajo po 1000 ali pa še več z te slovenski gamer kanali. Jaz jih hočem še vseh 900 dobiti, zato da bojo vsi vedeli za to. Naslednji Killer Bikapi bojo še toliko hujši, ker bomo malo naredili selekcijo med ekipami. Ne bomo noter dali kar vsako ekipo, bomo dali sem te boljše povabila pa to, ne? Recimo tisti, ki so do zdaj probleme delali, ne bojo mogli več igrati, ne? No, vidimo, da Axeti kar fajn rašajo na začetku. No, zdaj bi sicer fail flash Blaža, ampak so zdaj vzeli te predloge, kako na začetku igrati in so kar porašali zmenom do svojih pozicij. In tu se jim zdaj tudi obrestuje. Dejansko vodijo za 3 runde trenutno. Še zmenom lahko zgubijo, seveda. Tu je napaka, Blaž ne bi smel zajmanjem hoditi okolj. Še zmenom se mi zdi, da je prepočas. No, ampak zdaj sta že dva Axeto igravca padla. No, zdaj je Blaž ubil Fusion Nebulo, mu bo ratel še, ja, ratel mu je še White Bear-a. No, a še nekdo ga stela, mislim, da sem še on ostal proti dvema. Mora se regeneratati. Ja, danes zelo, zelo dobro igrajo, no. Veliko boljško, kot so prej. Zdaj ne vem, če bomo če sicer ratel gor prijet, bo, ne. Ampak nekdo je že spodaj. Levo bo mogel še gledati, levo je bil še nekdo. Aha. No, zdaj je enega ubil, a ni mu ratel še enega, mogel bi se prej tomakniti. Overding ga je zadev in 2-2. No, AGC so zdaj, se ne bojo pustile. Ja, bojo probali saj stik obdržati in potem na koncu dobiti mogoče rundo 2 v striku, da dobijo pač tiste 2 runde prednosti in probali saj izenačati, če ne zmagati, no. Ok, tu je zdaj 5. runda, Axeti branijo. Kar dober raž do sredine. Mislim, da se AGC tu ne zavedajo. No, zdaj je Blaž videl nekoga na B-ju. Poglejmo zdaj Overdina, kje je. Ja, Overdin je tudi že na B-ju, snajpo. No, zdaj je dober zadev igralca v smoku. Ja, Overdin super igra, no, mislim. Vidi vse, ne. No, in AGC so zdaj dobili to rundo 3-2. Kar hitro so jih vse pobili. A ga je celo flash ubil? Ja, mislim, da ga je flash celo ubil. No, ok, 6. runda. No, zdaj so ubili Blaža. No, Buk je tudi Stifija ubil. Mogel je dobiti upozorilo, ker cel čas piše na chat. 3-2. No, zdaj 2-2. Mislim, da nekoga vidi, ja. Ja, Buki je to zafrknul. Nekoga je videl direkt. Mogel bi ga napadati. Ampak mu ni ratal, zdaj ve, ok je. Še zmeraj mi 2-2, pogledamo pozicije. Ja, no, Buki se zdaj strela z White Bearom, White Bear ga je ubil. Stavil sem še Gold to Brown proti dvema, vsi so blizu. Jo, Gold to Brown nazaj pet, ja, tako, ja. Ampak ga bo zrašal, White Bear sicer ga je ubil. In zdaj je 1-1. Mislim, da je, kdo, Overdin, ne? Overdin, ja. Pogledamo mapo, kje sta, malo se bo se sečala. Tako, ja, Gold to Brown, ali ga je slišal? Jaz ga sicer moram priznati, da nisem slišal, ampak ta pravi timing malo je počakal, da se je regeneratil in potem direkt na njega. Ja, hotel je dejansko sam pogledati. Overdin se je pač znajdel na napačni situaciji. Ni imel kritja in drugega mu ni ustali. Pa še pištolco imel. 3-3. Ja, zdaj počasi morajo AI dobiti tisto prednost. Dobili so eno rundo, oziroma 2 runde skupaj, tako da so oni imeli eno prednosti, ampak Axeti se ne pustijo. Kaže, kot da bojo to prednost probali obdržati, no. Mislim, seveda jo bojo hoteli probati obdržati, sem
če jo bojo, ne vemo še, ne. Zgleda jim, zaenkrat jim kaže v redu, ne. Ja, Blaž se skus zatika v tele drevesa, meče zadevo drevesa. Pogledamo zdaj malo pozicije. Ja, po sredini pa na Aju, ne. Blaž je zdaj na taki poziciji neušečni, da mu hitro kdo za hrbet pride, ne. Ja, na B še pogleda, tam ni nobenega najdo. Zdaj videl, da se vse tam dogaja, 3 proti 2 je. Blaž bo zdaj do zad pršel. Jo, preveč meri. Preveč meri. Ja, zdaj so upozorilo dobili tudi Akseti. Upam, da bo zdaj končno nehal pisati. No, 3 proti 1 so. Kdo je ostal živ? White Bear. Poglejmo. White Bear enega ubil, ampak ja, Blaž za hrbet pršel in to je to. 4 proti 3 za Akset. Ja, dejansko lahko Akseti zdaj dobijo sem še eno rundo, da bo izenačeno. Če dobijo 2, so že zmagali. Makaveli igra pri Slovenija Gamerih, ja. Se mi zdi. Ok, osma runda. Strani so se obrnile, oziroma so se že prej, zmerno zamudim to. In zdaj Akseti napadajo. Nobeni bombe pobral. Lejte to, nobeni bombe, vsi grejo na kile. Sploh ne bojo več taktično igrali. Rekli so, to je tista jeza. Zdaj hoče vse pobiti. Sploh se ne bojo več ukvarjali z bombami. No, zdaj je šel nekdo nazaj po bombo. Mogoče. No, zdaj bo Blaž, aha, hotel izrašati, ni sicer nobenega videl. No, zdaj bo enega flashal. Ja, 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 2 je flashal, uf, ampak ni moratelj nobenega ubiti. To je tu, ko imaš 2. No, mislim, da mu nekdo za hrbet prihaja, ja. No, zdaj Blaž se ujel med dvema oknema. Kaj bo zdaj naredil? Laufo bo. Noter je eden. A ga bo napadil? Ja, ratelj mu je, Steve je ubit. Zdaj bo šel za tega, uf, ja, Overdin, super, knife. 3 proti 2, ampak bomba je plantana in pokrita. Aha, Overdin. Ja, Overdin, jaz ne vem, no, ali imajo tako dobro komunikacijo, včasih se mi zdi, kot da bi res hackal, ker direkt strela tam, kjer so ljudje. Zdaj bo sicer, ga je Gold to Brown ubil in je 1 proti 1, pa ni več velik časa. Dobiti mora sem še nek časa. To je to. Mislim, da je ta runda za Aksete, tako. Ali ga bo še ubil, ja, Gold to Brown je potem še Fusion Nebula ubil in to je 5 proti 3. Zdaj, če hoče Slovenija, AYC zmagati, morajo zmagati vse runde. Vse je mogoče še. Glede na to, koliko igrajo, se vse lahko zgodi. No, vidim, da imamo tudi 25 gledalcev. Na začetku si se bolj malih kazal, zdaj se vas je nek nabral. Govorita pa itak sem Teiko pa Anomaly. No, zdaj se je Blaž le malo zataknil v stober. Gremo gledati Stifija, kaj bojo zdaj naredili AYC. No, Enden je že padel, Fusion Nebula je že padel, Buki ga je, mislim, da Sniper. Poglejmo zdaj Stifija. Ja, AYC so bili malo pogumni, no. So govorili, koliko bojo vse premagali, da jim ni panike, da lahko še enkrat zmagajo. Ampak tokrat niso. 6-3 za Akset in to je zmaga boja. Ja, dobro ga je videl Buki. Tako, ja. Steve se je skrival, mislim, da so ta čas že na boju vse pobili. Saj nisem rekel, da ima hake. Rekel sem, da zgleda, kot da bi jih imel, ker tako dobro meri. Torej, je tu sem pohvala. Ja, se ga bo zdaj už, ne bo ga užgal, ker se vse vidi. Ok, 6 proti 3, da vidimo, koliko se bo zdaj igri si odzvali. To je tako zračenega, uf, ja, Blaž je zdaj sam sebe z granato ubil. Ta je bila malo smešna. Pravijo, da zračenega kruha se največ poje, ne. Prec, ki si pameten, pa rečeš, da, ne vem, da lahko pobiješ vse, takrat te prec pobijejo, ne. No, zdaj Aksatom tu zelo dobro hodi, ker so dejansko, no, aha, se postavila, ja, no, zdaj je imel White Bear le boljši cover. Akseti tudi zdaj malo, mogoče malo manj resno igrajo, ker vejo, da so že zmagali. Oziroma, a so že zmagali? 7-5 so vodili, ne? Ja, pa so že zmagali, ja.
Но Whiteberry Хезекър пар побил. Но бил е ранен, съм и Голто Браун мал слаб шмеро. Инга е потем Whiteberry дубо. Погледаме здай, Овердина. За Солтом, от 6 против 4, ще две рунде можем отиграти. Ja, sem vam rekel, da Akset niso slaba ekipa, ne, ma sem vam rekel, no, če ne vam zdaj rečem. Sem se pogovarjal z vsemi ekipami in vem, rekli so, da bojo še malo vadli. Meni so tudi probleme z UAC-em, so jih očitno rešili, ker to, ta boj igrajo super. No, zdaj je še Buki snajpa Overdina snel. Ja, no, zdaj je avto ubil, koga je ubil, main Q-a in zdaj sta 2-3. Pogledamo, kaj bo Stifi lahko naredil. Buki mislim, da je še živ, ja. Whiteberry je bil in zdaj sta 2-2. Buki je snajper, dost nevaren. Uf, ja, super flash. No, Stifi je skoraj ubil Blaža, ampak Blaž ga je potem le. Stavil sem še Fusion Nebula, tudi le blizu. Zdaj 2-1, pogledamo vsake na eni bombi, na sredini, ja, Fusion Nebula bo šel vzad. Mislim, da Akseti ne vejo, kje je bomba. Ja, kar dobro, zdaj pokrivajo. Na, zdaj vejo, kje je. Nekdo se bliža bombi. Ja, ta bo težka, ta bo težka. Če rata Fusion ne bili pobiti enega pa po enega, potem je še možno, ampak ja, zdaj sta dva na bombi, tako da ni kaj. No, zdaj se, no, spet vidimo to nešportno obnašanje Stifija, bom kar umenil, ker zdaj ga imam že poln kufer. Piše mi, da folk gleda stream in govori Aksatom, kje so pozicije, zato da jim pomagajo. No, kar Stifi ne ve, je to, da Aksati so dejansko danes boljši od njih in da stream ima 2 minute zamika. Tako da Stifi, vse je fair, tako kot mora biti, boš čez 2 minute slišal. Overdin je zelo dober igralec, kar je pokazal v obeh rundah. Ja, in tlele ima top score v svoji ekipe in pred ga imel, tako da. No, 7-4 za Aksete. Še zadnja runda, pogledamo, kako se bo končala. Stream čitanje smo onemogočili že, kaj pa vem, že ene 2 tedna nazaj, no. No, zdaj super granata Stifija, bil je Blaža. Pogledamo zdaj, ne bilo, kva bo počel, na B-ju je. Mislim, da so vsi na boju, ja, ne bilo ima tudi bombo. 3-4, 2-4, 2-3. Ja, tako se hitro menjajo pozicije. No, zdaj imajo AGC pokrit B do zadej, tako da, uf, ali pa ga niso ga imeli, ne. Dva igravca sta bila tako postavljena, da nista krila glavnega vhoda. No, in zdaj je v bistvu sam Gold to Brown proti dvema. Zdaj, ja, nima več bomb. Bomba bi bila super, ne. Ha, no, videli so ga že. Zdaj bo težje, ki so ga videli. Ha, ima sicer dober cover, ja, no, izkoristil ga je, ubil je Stifija. Je pa še en igravc, mislim, da je to, kdo je to? To je Overdin, pa snajpoma, ja, uf, ta bo težka. Pobravo mislim, da je od Bukija, snajpa pa SMG-ma. Tako da, tale bo kar težka za Gold to Browna. Je pa res, da je čas na njegovi strani. Take o. Sedaj ne vem. Če imaš 100 ojev. 100 ojev je U. Ok, no zdaj bo plantal. Overdin. Mo boratelj, kje je Gold to Brown. Uf, ja, slišal ga je. No, ampak Overdin je le prej reagiral in 7-5. Končni rezultat je 14-10 za Aksete, ki so pač s ponovljeno tekmo le dobili jo. AGC jo sicer tudi ne rabijo, ker so itak že na prvem mesto. Mogoče v najslabšem primeru bojo drugi, ampak načeloma napredujejo naprej. Ok, končujemo to rundo in to je današnji boj. Jutr imamo 2 med Septiki in pa P-Hardy in pa Turbo Printer Maximus pa Team Solid se mi zdi. Potem je pa sam še en boj, mislim da Team Solid proti Mystikom. Nič, danes je bila super tekma.